Južne dele Brazilije je v preteklih dneh dosegel smrtonosen ciklon, ki je seboj prinesel močan veter in izjemno velike količine padavin. V zvezni državi Rio Grande do Sul je bilo poplavljenih več naselij, sprožilo pa se je tudi nekaj zemeljskih plazov. Na prizadeta območja se je zato odpravilo več sto reševalcev, policistov in prostovoljcev, ki so se skušali prebiti do zgradb, ki so zaradi narasle vode in blata trenutno odrezane od sveta. Razmere na terenu si je ogledal tudi tamkajšnji guverner. Ko sem stopil iz helikopterja, sem žal prejel poročilo o še štirih smrtnih žrtvah. Dve osebi sta umrli v naseljih Estrela in Lajado, dve smrti pa smo potrdili v mestu Roka Sales. Če to seštejemo z ostalimi žrtvami, ki smo jih uradno potrdili, smo doslej našteli že 31 smrti. Samo v mestu Mukumu, kjer živi okoli 5000 prebivalcev, so reševalci do srede odkrili posmrtne ostanke najmanj 14 ljudi. Več sto žrtev poplav pa so zaradi narasle vode morali rešiti s treh poplavljenih hiš. Oblasti ocenjujejo, da je ciklon dosegel vsaj 70 naselij in najmanj 52 tisoč ljudi. V zvezni državi pa so bile zaradi nevarnega vremena razglašene izredne razmere. Prelet, ki smo ga pravkar opravili, je razkril resničen obseg tega neobičajnega dogodka. Ciklon ni prizadel le skupnosti ob reki, prizadel je celotna mesta. Vremenoslovce medtem skrbi, da padavine morda ne bodo ponehale vse do nedelje, zato so na jugu Brazilije izdali nova opozorila glede nevarnosti poplav. Državo je leto sicer prizadelo že več smrtonosnih neurij z močnimi nalivi. Po ocenah strokovnjakov pa na poplavno ogroženih območjih in na območjih z visoko verjetnostjo zemeljskih plazov živi več kot 9 milijonov Brazilcev. Veliko tveganje med drugim predstavljajo črne gradnje na pobočjih hribov.